Dober dan. Danes sem v studio na pogovor povabila predsednika uprave BTC-ja, gospoda Jožeta Mermala. Povod za pogovor z gospodom Mermalom je ta, da je BTC eno od redkih slovenskih podjetij, ki jih gospodarska kriza ni ustavila v razvoju in rasti. Navsezadnje za spodbudo k malo boljšemu gospodarskemu optimizmu rabimo tudi pač neke dobre zglede in morda je prav BTC po svojih rezultatih in tudi po odnosu do zaposlenih lahko dober zgled. Gospod Mermal, povejte mi najprej, kako to, da gospodarska kriza pri vas ni tako globoko zarezala, kot pri drugih podjetjih? S čim ste se ubranili pred tem? Najprej hvala za povabilo. Ta zgodba BTC je res nekoliko nenavadna. Izredno samonikla, samosvoja, samorastnička, vedno je ogromna energije v tem kolektivu in pa samem vodstvu in pa vedno smo razmišljali, kaj moramo vsako leto novega pokazati, ne samo zaradi zaposlenih, predvsem pa zaradi naših potrošnikov, uporabnikov, gostov, turistov, obiskovalcev, ki prihajajo v BTC City, da smo za ljudi zanimivi. To te dejansko še bolj spodbuja in generira, da moraš biti dejansko dober, ker to ljudje opazijo, že navzven, kam prihajajo, zakaj prihajajo in če bi prihajali na neurejen areal, samo to površino bi bilo zelo težko. A lahko prevedemo recimo pa ta splošen opis v neke konkretne številke? Ne? Zdaj, lansko poslovno leto se je končalo, vi imate pred sabo tudi že rezultate, kakšni so? Če gledamo za lansko leto, bodo prihodki višji za 7%, slabih 57 milijonov evrov iz naslova storitev seveda. Približno bo dobička 5 milijonov in 500 tisoč evrov, tako kot leto 2012. Na istem nivoju, medtem ko za poslovno leto 2014 pa načrtujemo rast in prihodkov dodatno za 8,5%, dobička za 16% in pa ponovno naložbo približno za 7 milijonov evrov. Ampak ključno in zelo pomembno je, da imaš dinamični razvoj vseh teh 20 let, odkar vodim to hišo, ko je bilo v ta areal in pa na letališko, kjer imamo logistični center, vloženih 400 milijonov evrov. 400 milijonov evrov ne samo denarja naše hiše, ki je bilo približno 235 milijonov, ampak 665 milijonov evrov pa iz naslova domačih in pa tujih poslovnih partnerjev. To je ključno za generiranje močnejšega razvoja, da poleg lastnih sredstev, skupaj z bančnimi posojili, da se investiraš močnejši razvoj tudi z domačimi in pa tujimi poslovnimi partnerji. Zdaj, omenjali ste dobiček. Znano je, da vi dobiček delite tudi z zaposlenimi. A ga boste tudi letos in koliko ga namenjate zaposlenim? Že lansko, vsako leto, vsa ta leta, podjetje uspešno posluje in zato vsako leto dobijo naši zaposleni 13. plačo. Ne samo 13. plačo, ampak imajo možnost koriščenja tudi še vedno naših počitniških zmogljivosti v Istri. Vsako leto gre tretjino naših zaposlenih letovati v Istro za 120 evrov, plačajo za 10 dni. To pa zaradi tega, ker želim, da imajo tudi naši zaposleni dobro počitniški standard, dobro počutje, kajti danes največja vrednost je, če ima zadovoljne ljudi. Ker sem premalo samo uspešnost, če ni zadovoljstva, tako kot trenutno v naši družbi, trenutno, ko ni pravega zadovoljstva, pravega vzdušja, potem toliko teže generiraš nadaljni gospodarski družbeni razvoj slovenske družbe. Na to sem izredno občutljiv, pazljiv vsa ta leta in tudi prej, ko sem bil član in pa nekdanjih javnih skladišč, ko sem se dosti družil tudi z zaposlenimi, ker sem bil celo mesec celo predsednik sindikata in vem, da največja vrednost je ravno leh. En je to govorijo samo na glas, proklamirajo in vse ostalo, tega ne izvajajo, to ljudje še preopazijo. Če pa si ti nekako predan kolektivu in tudi oni tebe čutijo kot človeka, potem je pa uspeh mnogo lažje zagotavljati preko strokovnih programov in pa podjetniških projektov. Ampak zaposleni niso samo deležni, ne? Udeleženi pri delitvi dobička, so tudi, ne sicer vsi, ne? Udeleženi v samem lastništvu BTC, ne? Približno polovica, koliko? 180. 180 ljudi. Zaposlenih. Od 390 vseh zaposlenih, tako ne? Je. Jih je 180 v samem lastništvu. Žal samo 180.
Moj cilj je še vedno in še vedno se nekako trudim v širšem smislu, da bi bili udeleženi vsi. Ampak zaenkrat imamo tako komplicirano zakonodajo, ki ne spodbuja lastništva zaposlenih. Zakaj? Zato, ker so previsoke dajatve, ker tudi, če jim podeliš, podariš firma delnice, morajo že naprej plačati določene davčne dohodke, kapitalski dobiček, ki še spoh ni realiziran, odprt moje trgovalne račune, ki stane približno 25 evrov in to se nikakor ne izide. In tudi že upozarjal sem že tako predsednika države, kot tudi ostale poslance, da moramo narediti en primeren, zanimiv mehanizem, da vključimo v Sloveniji zaposlene, kaj te tudi Nemčija to počne, Amerika to počne in ostale države, ker vejo, da morajo zaposleni biti soupravljalci, ne večinski, ampak je prav, da so vsaj 10, 15, 20 do 25% v osnovi soupravljalci družb, ker potem bolje čutijo podjetje, njihovo premoženje podjetja, tudi odnosi so kvalitetnejši, ker samo preko plač je to, ta stimulacija že preveč zastarela, starokopitna. Zdaj, vi se zelo veliko družite tudi s tujci, pa tudi v samem BTC-ju, ne, veliko podružnic tujih podjetij, ne, ki jim pač vi oddajate prostore. Poznate tudi razmišljanje tujcev in njihov pogled na Slovenijo. Kaj ugotavljajo, glede na to, pač v kakšni fazi smo zdaj? Tujci, tako kot mi, ko gremo v tujino, sam veste, ali greš kot turist ali kot poslovna, točno veš, katero državo greš, v kakšnem stanju država, kakšna je kultura, kakšna je ali korupcija, kakšno je gospodarsko stanje in vse ostalo. In ne smeš zavajati, kako se lepo razvijamo, kako smo dobri, kako smo sodobni, potem pa tega ne pokažeš ali na nivoju države, kompletne državne in pa javne infrastrukture in prometne in pa isto velja za gospodarske družbe, ker to se že naprej vidi. In če greš v tej smeri, da se hočeš samo pohvaliti, odkot prihajaš, kaj si, kdo si, potem greš napačno smer in spoh nimaš možnosti enega resnega, dolgoročnega poslovnega sodelovanja. Kaj še le investicijskih vlaganj? In če to opazijo, rezultatov ni. In tega se strogo držim, nekateri pa dejansko gredo v tej smeri predalač, kar ni dobro za razvoj Slovenije, če ne pokažemo realne slike, kje smo in na čem želimo razvijati našo družbo in pa naše gospodarstvo. To je tisto osnova za kredibilnost, za zaupanje in da potem lahko na teh osnovah imaš prvič resne razgovore, drugič, da v nekaj mesecih ali po roku enega leta pripraviš resen gospodarski projekt in ga potem v naslednjem letu ali pa dveh tudi dokončno realiziraš. Drugače so pa samo razgovori zaradi razgovorov, kdo ima boljše vino ali v Italiji, Franciji ali Sloveniji in tako dalje. Tudi to lepo imamo dobra, ampak to ni osnova za resno poslovno dolgoročno sodelovanje s tujimi partnerji. Ampak na čem bi lahko Slovenija gradila recimo te svoje konkurenčne prednosti, da bi bila privlačna za tujce, pa da bi se na vse zadnje tudi gospodarsko opomogla? Kje so tiste panoge, na katerih bi mi lahko gradili? Obvezno, v Sloveniji obvezno potrebujemo močno, sodobno infrastrukturo, to pomeni tako železniško. Cestno smo nekako zgradili, da ne govorimo o energetskih sistemih, ki so še podhranjeni, ki jih imamo možnost, da poženemo dodatne projektne, dodatne zaposlitev, dodatne investicije tudi s tujimi poslovnimi partnerji. In ko imaš enkrat resno sodobno infrastrukturo, potem tudi gospodarske družbe imajo bistveno večje možnosti hitrejšega generiranja svojih poslovnih in pa razvojnih projektov. V Sloveniji tudi manjka precej gospodarskih inštitutov, razvojnih, ki jih morajo imeti naša podjetja tudi v bodoče. Mnogo bolj razvite, ne samo javne inštitute, da imaš res vrhunske dizajne, vrhunske izdelke, poleg tega, da smo močni v slovenskem izvozu, tako da nas trenutno resnično rešuje slovenski izvoz, vsa čas izvoznikom, ampak če ne bo više dodane vrednosti tudi v naslednjih letih, bomo tudi v tem izvozu imeli težave. Vse to so pa osnove, da potem spodbujamo na osnovi dobrih rezultatov, uspešnih projektov enih drugega, potem se pa res to vali kot Rolling Stones kamenjene. Zdaj, omenjali ste, da nam manjkajo gospodarski inštitut in tako dalje. Kaj pa kapital? Se vam ne zdi, da je pravzaprav tukaj največja podhranjenost? Za dobre gospodarske družbe spoh ni problem kapitala. Za kakšno Krko,
Verjetno lahko vprašate gospoda Colariča, on sploh nima težav s financiranjem. Tudi naša družba, če gledam v konkretni primer, nima težav z dolgoročnimi viri, ne kratkoročnimi. Predvsem z tujimi bankami, ker imamo takšne reference, takšno kredibilnost in takšen uspeh v družbi. Poleg tega, če tudi teh virov ni dovolj, imaš potem možnost, da greš na trg z vrednostnimi papirji, ali izdajaš dolžniške vrednostne papirje, obveznice, ali izdajaš lastniške vrednostne papirje, delnice, pa niš nova strukturo v družbi lastniško, kar ni nič narobe, če veš, da bo družba bolj uspešna. Boljše je, da imaš 1%, pa tisti procent veliko vreden, koliko imaš pa slučajno 10-20% v družbi, pa tisti procenti niso nič vredni. Ne za lastnika in pa ne za razvoj družbe. To so ključne zadeve, ki jih moramo dobiti, če hočemo imeti res en močen tudi kapitalski naboj, da pokažemo, da imamo zdravo gospodarstvo, ker to tudi ni v najboljši kondiciji, ampak s temi pogledi, s temi možnostmi in pa z res odličnim menedžmentom, ki ga primanjkuje, je prav, da pa še zunanje ali pa da se obstoječi izboljšajo in še bolj izboljšamo, tudi tisti, ki smo relativno uspešni, so tisti ključni momenti in generatorji bodočega razvoja. Zdaj, BTC, vi vodite že 20 let. To je kar dolga doba, v bistvu je povezana tudi z razvojem in rastjo BTC-ja. Ampak pred vami je zdaj še en nov petletni mandat, se pravi 25 let, če se štejemo, se skupaj boste na čelu BTC-ja. A je v bistvu ta stabilna vodstvena ekipa tisto pravo zagotovilo, da je lahko podjetje uspešno? Skratka, v življenju, tudi v naših karierah, rasti, osebne rasti, je pomembno, da delaš v stabilnem okolju, ali v vaši časopisni hiši, ali govorimo o BTC-ju in tako naprej. In ker smo ravno pri BTC-ju, mislim, da je recept, da imaš vodstvene ekipe stabilne, to pomeni, da so v sedlu vsaj 10, 15, 20 let. Jaz sem šele tretji generalni direktor ali pa predsednik uprave v tej naši hiši. Ravno to isto velja za Krko, ki je tudi letos bo stara 60 let, je gospod, moj kolega Jože Celovarič šele tretji generalni direktor in predsednik uprave, pa vidite, da Krka vrhunsko dela, vrhunsko organizirana evropska firma, ne nacionalna slovenska firma. Mislim, da so to večji garanti in recepti, ki tudi ljudje, te ljudi dobro poznajo, točno vedo, kakšni smo, kakšne so naše značajske lastnosti, kaj obljubimo in tako naprej. Ker ko daš enkrat zavezo, obljubo, potem moraš izpolniti, če je pa ne moreš izpolniti, si moraš pa upravičiti. To, in če pa tega bontona že nimamo, voditeljni, ki ga moramo prvi imeti, potem ni recepta za zaupanje že zaposlenih, kaj šele poslovnih partnerjev, da potem lahko skupaj generiramo nekoliko, oziroma bistveno več, da smo res primerni za dobre rezultate. Mislim, da smo z našim delom, ko smo morali transformirati javna skladišča, tranzicija, kar ko bi že tem rekla, in transformacija javne skladišče v nekaj novega, popolnoma novega, z isto skladiščno ekipo, z skladiščnimi delavci smo to naredili, ne da smo šli potem vsi na Harvarde, potem smo pa postali uspešni in zelo razgledani ljudje, se vidi, kakšni so to potencijali, če jih hočejo ljudje sami razvijati. Tisto, kar imaš v sebi, ne glede, kaj delaš, lahko reš popolnoma na druga področja, pa se potem še dodatno izpolnjuješ, kar se vsekakor vsak mora na svoj način, da lahko tudi osebno in povoditeljsko rasteš, ampak zadeve so v navednicah relativno preproste. Tisti, ki misli, da so relativno komplicirane, potem ni na pravih položajih in mora dati prostatizmu, ki ima jasen pogled, jasne korake, jasne odločitve, in pa jasne argumente, da jih ljudje razumejo. Ne pa, da imamo preveč strategij in vizij, ki jih ljudje ne razumejo, ali podjetniških, ali na nivoju države, potem jih pa ne realiziramo. Potem pa pride do tistega nezaupanja in pa zmede, ali da nismo sposobni, ali nimamo pravih voditeljev, potem pa zgubljaš preveč časa. Časa pa ni. Tako. Gospod Mermal, hvala za pogovor. Naj še dodam, da v jutrišnji sobotni prilogi, se pravi, izide že v petek, ker je v soboto praznik, bo objavljen pa daljši pogovor z vami. Hvala lepa. Hvala tudi vama.